Zapadel je prvi sneg, ampak nekateri so se odločili, da vendarle še niso pripravljeni na srečanje z lopato za kidanje. Spakirali so kovčke in se odpravili v tople kraje. Med ljubitelji višjih temperatur so seveda tudi številni znani obrazi. Ana Klašnja je na Tajskem novo leto prvič dočakala na plaži. Sebastian, ki je prepotoval že več kot 60 držav, pa trenutno v Kambodži raziskuje starodavne templje. Kar gledate, je svetišče Angkor Wat v Kambodži, ki ga je pred nekaj dnevi v kratkih hlačah obiskal Sebastian. Pevec zase pravi, da je velik ljubitelj sonca in morja. To, da novo leto doživim nekje ob morju, pod palmami, na soncu, na toplem, s pitjem kokosa, je zdaj pa res že stalna praksa, pa je bila vedno moja otroška želja. Ob enem pa seveda to združim s praznovanjem mojega rojstnega dne, ki je 4. januarja. Ni pa Sebastian edini znani obraz, ki je slovenski sneg letos zamenjal za pesek na plaži. Takole je prvič v življenju novo leto ob morju doživela Ana Klašnja, zimskih počitnic v kopalkah pa sta si zaželeli tudi prijateljici in zvezdnici serije Nemirna kri. Tako malo, vsak dan sva nekje drugje, itak si v eni uri čez cel otok in sva vsak dan na drugi plaži, danes sva na plaži Puerto Rico in 24 stopinj malo, no, pa sonce, saj vidite. No, malo manj sreče z vremenom pa ima ta pevka Astrid in basist skupine Murphy Tomaž Zupančič. Sva na deževnem Lanzaroteju, v bistvu sva blokirala edini deževen teden na Kanarcih, ampak se imava ful lepo. Letos je prvič, da sva šla na dopust januarja, zato ker jaz konec januarja praznujem 30-ko in me je to pripeljalo na izlet. Na najni najljubši plaži. V ta kraj sva se čisto zaljubila, ker ima v bistvu ta surferski vibe in je res prijetno in domače. Iz zasnežene Slovenije je gotovo marsikomu težko zreti v peščene plaže in morje, ampak brez skrbi Vipovci zagotavljajo, da jih ob tem močno peče vest. Slabe vesti v resnici nimam, edino kar pogrešam so moje 4 buce in moja hčerka Ava. Ne, v bistvu nama čist nič ni žal, da imate vi sneg, midve pa sonce. Še s takim večjim veseljem objavlja kakšen story.